Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, voda je aktualno. V moji družbi pozdravljam direktorja RIS dvorca Rakičan, gospoda Roberta Celeca. Lepo pozdravljeni. Lepo zdrav. Torej, za nami je ples Noč čarovnic. Kako ste zadovoljni z letošnjim obiskom? Kakšni so bili odzivi obiskovalcev? Lahko rečem, da smo zelo zadovoljni z samo prireditvijo. Številni odzivi naših obiskovalcev so nas še samo dodatno prepričali, da delamo dobro. Skratka, dobili smo same pozitivne odzive na našo prireditev. Kar se tiče obiska, je bil, lahko rečem, letošnje leto rekorden. Čez 10.000 obiskovalcev nas je obiskalo v 3 dnevih. Verjamem pa, da če bi tisto nedeljski popoldne nam bilo še vreme bolj naklonjeno, da bi lahko res govorili o številki okrog 15.000, vendar tudi s tem obiskom smo glede na vremenske razmere izredno zadovoljni. Imeli ste kar nekaj zanimivih glasbenih skupin. Kdo je požel največ navdušenja oziroma zanimanja? Res je bilo zelo širok spekter glasbenih izvajalcev. Lahko rečem, da je recimo en izmed najbolj atraktivnih bil Čale Sale, mogoče tudi malo na presenečenje, pa tudi, ne vem, kakšen Midva, pa Vigor, skratka, težko je koga tako zelo izpostaviti, vendar, če lahko koga malce bolj izpostaviti, je bil to Čale Sale. Se pravi, so prišli na svoj račun ljubitelji repa. Kakšni so pa torej načrti za naprej? Pripravljate za prihodnje leto že, kakšne novosti že potekajo, priprave? Lahko izdamo morda že kakega nastopajočega, se že kaj ve? Pa zdaj, če me že vprašate, imamo že kar nekaj pogodb podpisanih za naslednjo leto oziroma dogovore sklenjene. Recimo drugo leto nas čaka Sidarta na Plesno čarovnic, ponovno po eni leti pauze, tako da tudi njihovega nastopa se veselimo. Smo pa tudi organizacijsko, se krepimo vsako leto. Tako da naslednje leto bomo tudi način prodaje vstopnic spremenili, oziroma vsaj delno spremenili. Vsak bo lahko kupil vstopnico z doma, z naslonjača, kajti uvedli bomo elektronsko plačevanje vstopnic, skratka imeli bomo naš interni booking sistem in vsakdo bo lahko svojo navadno Mastercardico ali kakšnokoli kartico, bankomat kartico, kupil kartico od doma, pravi, in bo dobil karto, vstopnico na mail, in bo si izprintal ali pa kar naložil na svoj pametni telefon in prišel na vhod in lahko šel s tem na samo prireditev. To je ena izmed novosti, ki jo pripravljamo za naslednje leto, pa seveda se cel kup drugih novosti, nekatere bodo vse pa še nekako razvile tekom leta, tekom pripravke, vsako leto, ko se pogovarjamo, ko analiziramo, kje so tisti detajli, kje lahko še popravimo, vedno najdemo še tiste malenkosti in zato je tudi prireditev tako zelo uspešna. Seveda pa takšna prireditev ne bi bila uspešna brez mojih sodelavcev. Zdaj nas je že nekje 35 in seveda vsi smo angažirani v samo izvedbo prireditve in tudi vsi smo vsako leto znova angažirani in tudi vsako leto seveda s tem prenašamo neke izkušnje iz preteklih let in zato tudi lahko rečem, da sem optimist za naslednje leto, da bo prireditev še boljša, kot je bila letos. Verjetno je tudi to, omenili ste Sidarto, ena potrditev dobrega dela, verjetno na čist vsako prireditev pač ne bi prišli. Ma ne, kadarkoli, katerokoli skupino kontaktiramo in napišemo, ravno zdaj sem še en band kontaktiral, ali se spomnite, kako je bilo, ne? Pa vsi napišejo, super je bilo, fantastično, najboljša prireditev, vsi mi napišejo nazaj, vsi menedžeri oziroma predstavniki bandov, da je to ena izmed top prireditev v Sloveniji, na kar smo mi ponosni in vsi z velikim veseljem pridejo k nam na špil, na ne vem, igrat, zato ker je tako posebno, tako čarobno vzdušje v našem dvorcu in ker je cel ambijent tako zelo fantastičen in tudi imamo vedno znova veliko obiskovalcev. Vsak band uživa, če lahko igra pred velikim številom obiskovalcev in to pri nas nikoli ni bilo vprašanje. Zdaj, če se odmaknemo malce od zabavnih tem, pa greva malce k resnejšim, opaziti je, da so se začela dela v dvorcu Rakičan. Kakšni so plani, kaj zajema trenutna investicija, ki kot kaže poteka? Ja, mi celo leto 2018 smo investirali, zdaj smo dokončali okna v severnem stolpu, vsakdo, ki se pelje mimo dvorca, lahko takoj opazi, da tisti stolp, če se pelje z Mursko Sobote proti Beltincem, to je severni stolp, ima čisto novo podobo s temi novimi okni, novimi vrati, kar je seveda bila velika investicija, vse to je pod
kontrolo spomeniškega varstva, tu so posebni pogoji, katerih se seveda moramo držati. Zdaj pa smo začeli z investicijo nove dvorane. Imeli bomo novo, večnamensko dvorano, ki bo lahko, ne vem, za tam nekje do 200 ljudi imela kapaciteto. In ta dela v tej dvorani so že začela. Seveda pa nadaljujemo tudi z velikim investicijskim ciklusom v 2019. Imam še eno dvorano, bomo obnovili, pa eno novo recepcijo bomo naredili. Tako da res se v zadnjih letih veliko investira v dvorec Rekičan, kar je seveda splet številnih okoliščin, ne vem, podpore mestne občine, uspeha na številnih razpisih, ki smo kandidirali. In čez nekaj let, upajmo, bo dvorec Rekičan res dobil tisto pravo podobo, ki si jo vsi želimo, tudi z celotno zunanjo fasado, ki nas seveda bi nas najbolj veselila. Najbolj veselila, vendar seveda pri vsaki investiciji, pri vsakem investicijskem vzdrževanju je zelo pomembno, da najprej urediš odvodnjavanje, notranje prostore in seveda fasada je le pika na i. Se pravi, korak po korak. Kdaj približno bi sami želeli, da bi bila ta fasada dokončana, ker vem, da je to nekaj, kar si verjetno najbolj želite urediti, da dobi, tako kot ste rekli, ta dvorec Rekičan celostno, tako odlično podobo, kot si jo zasluži? Jaz bi želel, da bi res pristopili, da bi tam nekje 2022, 2023, pa tudi bi podpisal še za 2025, da je res to narejeno in da res dvorec dobi fasado kompletno, celoten dvorec in potem bo res zasijal v siju oziroma blišču, kot si ga sam zasluži. Mnogi zgodovinarji, mnogi strokovnjaki nam priznavajo, da ko bo enkrat kompletna prenova in vzdrževanje zaključeno, bo res dvorec Rekičan postal eden iz simbolov Pomurja, eden iz simbolov Prekmurja in seveda tudi eden najlepših gradov oziroma dvorcev v Sloveniji. Zdaj, če se za trenutek še ustava pri investicijah, omenili ste večnamensko dvorano. Katere so še takšne pomembnejše investicije, ki vas morda čakajo prihodnje leto? Ja, kot sem že omenil, bomo izvedli še eno večnamensko dvorano v okviru projekta Living Castle na področju iz programa Interreg Slovenija Hrvaška. Tam bomo, ta dvorana bo tudi večnamenska. Kaj je tam bistveni povdarek? Tam je bistveni povdarek, da bomo dvorano uporabljali za tako imenovani augmented reality. Se pravi, vključevali bomo IKT tehnologijo, skratka tehnologijo 21. stoletja, kjer se združuje navidezno z resničnim. Plus, poleg tega bomo naslednjo leto izvedli investicijo v tako imenovani video mapping. Kaj to pomeni? To pomeni, da bomo imeli, ne vem, vsak enkrat na teden v dvorcu Rekičan tudi predstavitve, projekcije na sam dvorec. Skratka, to so video velike projekcije na sam dvorec v glasbeni spremljavi z res animacijskim programom in vsakdo si bo lahko prišel to brezplačno pogledati. Pa seveda tudi želimo si obiska številnih turistov. To so projekcije, ki se predvajajo na samo steno dvorca Rekičan. Najverjetneje, nismo še se dokončno odločili, ali bomo imeli to na zahodni strani dvorca, ali bomo imeli na dvorišču. Vendar trenutno nam je bližja rešitev, da bi to bilo v dvorišču dvorca Rekičan. Sliši se zanimivo. Kaj zanimivega pa se bo dogajalo še do konca leta? Leto so res dvorcu Rekičan in kaj morda pripravljate že za prihodnje leto? Ja, zdaj, kar se tiče dvorca Rekičan, so zdaj na vrsti zaključne zabave, zaključki. Tudi tu mi ponujemo naše storitve, nekaj prostora še je, tako da če še je kak interes pri kakšnem podjetju iskreno vabljeni, da nas kontaktirajo. Drugače pa tradicionalno prirejamo 26. decembra na Štefanovo blagoslovitev konj, oziroma žegnanje konj. Kot veste, imamo tudi v dvorcu Rekičan konje, to zdaj že 20, kar nekaj tudi naših, lastnih, kajti delamo številne programe z kočijami. In seveda je to nek poseben dogodek, kjer se seveda posvetimo našim konjem in se predstavimo tudi naše delovanje. Mi bi se želeli, da bi do konca decembra tudi dobili prvo to veliko moderno kočijo, o kateri govorimo, kočija 21. stoletja iz okviru programa HBT, ki smo ga dobili na programu Interreg Slovenija Madžarska. To so kočije, ki bodo lahko prevažali tam nekje do 20 ljudi.
Zato je to nek nov razvoj, nov koncept in s temi kočijami bomo potem tudi povezovali mnoge kraje v Pomurju z dvorcem Rakičem, od Term do, ne vem, Soboškega gradu, Beltinskega gradu in to bo neka stalna ruta med temi našimi znamenitostmi in seveda tudi prava posebnost našega Prekmurja. Med drugim vas drugo leto, mislim, da že do začetku leta čakajo nekatere prireditve, če se ne motim. Ja, tako je, drugo leto pripravljamo ponovno, zdaj že drugič sicer, festival, ki smo ga za drugo leto pripravili v nekoliko drugačni obliki, oziroma še dopolnili, tako da vikend pred Valentinovim, se pravi 9. in 10. februarja 2019, bo v dvorcu Rakičan potekal festival Čokolade in ruma. Skratka, dogodek, ki bo združeval, se pravi, ki bo vabil vse ljubitelje čokolade, da si pridejo pogledati. Obljubljamo najmanj 100 različnih vrst čokolade za poskusiti, tako da vabljeni vsi in pa seveda tudi predstavili se nam bodo različni rumi in seveda tudi ta kultura pitja ruma nam je izredno pomembna in nekako tudi čokolada in rum gresta eden z drugim v roki v roki in veselimo se že tega festivala, kajti tudi tu pričakujemo lepo število obiskovalcev. Lahko rečem, da smo lani bili kar presenečeni, ko smo prvo leto priredili festival čokolade v dvorcu Rakičan in je bil res obisk nad pričakovanji in zato tudi letošnjo, oziroma naslednje leto 2019, pričakujemo dober obisk. Tako, prišla so v koncu najenega pogovora, sliši se zanimivo, čaka vas torej še veliko dela. Želim vam srečo seveda na tej poti do glavnega cilja. Ja, hvala vam za vabilo. Vabljeni tudi vsi gledalci televizije Ideja, da nas obiščete na vseh naših prireditev in upam, da nas boste spet povabili, da se predstavimo z našimi aktivnostmi. Tako, drage gledalke, dragi gledalci, vam pa najlepša hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.